Dobrodošli zopet v oddaji ob desetih, z vami sem Neža in nisem več sama in osamljena v studiu. Pridružil se mi je ta prav Štajerc, Sanči iz skupine Skater. Bravo. Sanči, živa, kako si? V redu. Za spanom, praviš ti. Je, hudo takole zgodaj vstajate, ne da? Meni ti ni več, ker se vsako jutro stajam ob šestih zjutraj, vsak dan. Aha, pridno delaš verjetno, ne? Delam še skozi. Vikendi pa so verjetno seveda napolno zasedeni. Tisto pa so zasedeni, ne? Tisto pa vrijem zjutraj ob šestih, ko moram domov, pa spim, pa onda na dveh. Pa priden, priden Samči. Priden, ne? Kakorkoli že, dragi gledalci, danes je seveda Samči prišel zato, ker nam bo predstavil nov videospot, ki ste ga posneli. Jaz moram ti najprej povedati, priden greva na sam videospot, zapesan tra-la-la, kako zelo izvirno, Samči. Bomo seveda spregovorili najprej o Beli roži. Gre seveda za pesem, ki se je izjemno, izjemno prijela, vsaj sodeč po naših gledalcih. Vsak dan jo želijo imeti v oddaji iz domače skrinje. Si pravzaprav pričakoval tak velik uspeh, da se bo toliko prijela ta pesem? Pa za Belo rožo smo skoraj bili pripričani, da bo hit, ne, že zaradi tega, ker je komad v originalu že vsem znan po Sloveniji, ne, izpred, ne, da je to bilo nekje v 90-ih letih, ne. To smo bili pripričani, da hit bo, ne, ampak da pa bo tak hit, da ga bo po celi Sloveniji sprejeli, to pa nismo. Ker veš, kaj me zanima, v bistvu je kar odgovornost delati priredbo, verjetno, ne? Pa odgovornost je samo zaradi tega, ne, ker pač moraš imeti dan danes urejene vse papire, vsa dovoljenja, ne, ampak dobro, nam je to šlo kar hitro skozi, ne, in pa je pa to en ključ do uspeha, ne. Definitivno. Tomaš že definitivno hit, ne. Kako se že spravljaš delati priredbe, ne? No, naslednji videospot, ki ste ga posneli pred tem, ne, ta zadnjim, čist frišnji, ki ga bomo danes še vročo si ogledali, je bilo za pesem Hands Up. To je bil še ena. Hands Up, ja. Tako. Povej mi, kaj pravzaprav ste želeli s to pesmijo sporočiti, kako se je prijel, se še prijema, v bistvu se mora še prijeti, ali kako je zdaj s tem, pa imate že nov single. Skladba se je zelo dobro prijela, ne. To je pač eno prvo sodelovanje z ansamblom Brata Gašpiriča, z enim komitetom, s katerim skupaj nastopamo po raznih televizijskih oddajah, kar se tiče tudi narodnih skladb, Overclaim Variant. Video spot smo se tudi odločili, posneti ga moramo, zato ker komad je bil, bom rekel, tudi potencijalni hit, ne. Kaj smo hoteli sporočiti? Pravzaprav nič, ne. Ampak to je to, ne, naša zabava je tako energična, mi da smo toliko energična na odru, ne, da pač vsi imajo med našim nastopom roke v zrak, ne. In pač roke gor je bilo nekako tako, ne, smo rekli, gremo hands up, ne, bolj lepše se sliši, ne. In to je sporočilo, ne, celo skladbe. Zdaj smo pa pri, seveda, novu singlu Tra-la-la. Pri tem izvirnem, ne. Zelo izvirno, daj sam, če povek je več o samom besedilu, o nastajanju te pesmi, potem pridem gre na video. Kaj se tiče besedila, bolj težko, kaj povem, ne. Tra-la-la, ne. Zato nismo mi avtori, ne. Gre sicer za priredbo skupine Kalipso, ne. Oni so leta, če se ne motim, 2005-2006 nekje so izdali ta komad. Avtori so pa naši, kak bi rekel, menedžeri, ki stojijo v zadnji projekta, ne, Saša Lendero in Miha Hercog. Tako da bi mogli vprašati njo, ne, kaj se tiče, mislim, kaj je to trala, oziroma neizvirnost, ne, to bi si ti rekla. Ampak skladba ima zelo dobro besedilo, ne, pisalo na kožo, mogoče marsikateremu paru, ne, v Sloveniji, oziroma nasploh dan danes, ko so taki časi, ko vemo, ljudje hodijo na razen skupaj, ne. Ja, Samči je tipičen primer, ne. Ja, no, jaz sem tipičen primer. Tako da ja, besedilo. Tako beremo po revijah, Samči, ne, brez danoške vsebno vzel. Pa dobro, vse po revijah se ničem piše takega, ne. Ja. Tam se lepo piše v nas, tako da. Samči, povej mi, kako pravzaprav izgleda, recimo, da vi sprejmete eno besedilo? Sprejmete pravzaprav vse ali ste zelo, zelo izbirčni? Kaj se tiče besedil, ne, niti ne sprejemamo toliko besedil. Zato, ker večji del skladb nastaja znotraj skupine, ne, nekaj pišem jaz tekstov, nekaj piše naš producent Dejan De Luka, Teja Vindiš Marčič, tudi ena, ko že od samega začetka nastajanja zraven. To je zdaj, se pravim, to se gre za priredbo skladbe Tra-la-la, tu smo pač vzeli takšno, kot je. Imamo pa še tudi en komad, ki ga je napisal gospod Igor Pirković, to je skladba Fuzbaler, to je še en video spot pred Hands Upom, ne. To je edini tekst, ki smo ga res tako vzeli, da smo ga dobili, pa smo rekli, ja, bomo ga imeli, ne. Drugače pa nastaja vse znotraj skupine, ne, in glasba, in tekste, ne. Ti pišeš tako avtobiografske zgodbice, kako? Jaz pišem, ja, avtobiografske, ne, ja, to, kaj se mi dogaja v življenju. Ja, definitivno, vse na osebni ravni. Recimo, en velik hit je bil Vroče petka, ne.
To je pač tak... To verjamem, da ti tega nisi spisal, ne? Jaz sem ga ravno spisal. Aha, si se postavil torej v žensko vlogo in si začutil, kako te... Žensko vlogo ali pa vlogo samega sebe, ne? Zato, ker pač skozi že 7 let oziroma 6 let, koliko smo skupaj s Katjo, ne? Pač ona je nora na visoke petke, ne? Malo manjša je in pač skozi obuva take čevoličke. In pač enostavno me je to nekako prišla enkrat ideja, sem se vsedel skupaj, sem po urah spisal skupaj in to. Ja, bravo, pohvale Samči. Hvala lepa. Zdaj gremo pa na videospot za pesem Tralala. Kako ste ga posneli, od kje ideja, scenarij, vse mi razloži, vse me zanima. Scenarij, ideja, to je vse delo našega očka, bomo rekli, oziroma človeka, ki stoji vse skozi v ozadju projekta Skater, ki se pač ne pojavlja v javnosti in je tudi on, tisti, ki je izumil skupino Skuter takrat še, to je naš producent Dejan De Luka. On si vse zamislil, vseli smo se skupaj, sem rekel, ja, v redu, fajn. Posneli smo ga v enem dnevu, Maribor, snemali smo ga nekaj, nekaj smo ga snemali v studiju, nekaj v glasbenem studiju, v hotelu Habakuk tudi en del. Tako da, videospot je kar zanimivo. Kako pa ti nasplošno sprejmaš to snemanje videospota? Zato bolj nočna mora ti to muka delati ali se rad pokažeš malo? Ne, veš kaj, muka nam je samo zaradi tega, ker med tednom nijemo časa, vikendi bomo imamo tudi nastope. In to smo zdaj imela en vikend, smo imela fraj in smo rekla, ta vikend ga posnajamo. Zdaj drugače bi mi dala, prej smo res, vsak single smo snemali videospot, zdaj smo se malo pokvarili, kaj se reče tega, oziroma nismo več tako pridni. In takrat, ko imamo čas, tega posnajamo. In Tralala je pa takšen hit, da smo rekli, more biti. More biti, zato si kar skupaj pogledamo videospot in tudi vi presodite, kako zelo vam je všeč. Dragi gledalci, mi smo nazaj. Samči, zdaj razumem, zakaj nisi hotel povedati, ne? Kaj je pravzaprav pomen tega tra-la-la, ja, ne? Ja. No se zdaj, zdaj ti je jasno. Kaj ti je nerodno zdaj? Ti si zabavljaj že pomenil. Meni ni nerodno, ne? No? Sam, ne vem, jaz sem mislil, da ti poznaš že to, ne? Da ti veš, zakaj si... Je malo tako besedilo, ne? Vse tako sem ti povedal, ne? Ja? Besedilo pisano na kožo, parom, nekaterim, ki so bili skupaj, niso več skupaj, ki so skupaj, ki niso, ne? Tak. Samči. Samči, kaj nekaj tiko. No, seveda važno, da si se pripelil z lepim avtomobilom. Je to v bistvu, odkje ti ta vzor? Da mora biti dober avtomobil. Si gledal kakšne te reperske videospote, jo, jo, veš, pa si s hudimi avtomobili, ne? Zdaj mi rekel, ne, krivo je naš producent, ne, Dejan De Luka, ne. On je napisal scenarij, on je rekel, tak mora biti in tak je, ne. In ti se li nisi upiral, ne? Da to zrihtamo, ne. Nisi se upiral, da se mogo tako avto kusis, ne? Ne, nisem se upiral, ne. Pač imamo radi, ne, take avto, ne. Se strinjam popolnoma. To znamko, ne, ja. Se strinjam. Samči, povej mi, kakšni so plani za naprej? Kaj imaš, kaj pravzaprav s Katjo pripravljata? Veš, kaj plan je stak, ne, da nikoli nič ne planiram, ono, ne. Včasih prije kakaj ideja, karkoli, pa rečemo, tako to bomo zdaj naredili, ne. Zdaj video spot imamo, ko mati je zunaj ena, dva meseca, ne. Ne vem, mogoče se mi bo že jutri poredila kakaj ideja, pa bom rekel tako, naredimo to, ne. To single, ne. Ampak zdaj nekje do poletja sigurno nič, ne. Mogoče poleti... Poleti bo definitivno kakšna prišla, ne. Poletna zadevca. Ja, imamo še nekaj singlo na zadnjem albumu, ki še niso bili uradno izdani, ne, tako da mogoče kateri izmed teh, ali pa da čisto novega naredimo, ne. Kaj novega, torej že verjetno si izmislim in pri novi CD plošči, če prorazumemo, kako? CD plošča novo, sigurno, ne, da bo, ampak v drugem letu, ne. Glede na to zdaj en single od zunaj pomeni, da še jih moramo okrog 10 narediti, ne. Tako da, drugo leto definitivno pride novo album, ne. Da moram reči, da ste zelo produktivni, namreč imam tukaj glasbenike, ki recimo delajo skupaj oziroma ustvarjajo že 5 let, pa še vedno nimajo CD plošče. Vi jih pa kar štamfate, ne? Ste kar pridni. Veš kako, jaz pravim, album oziroma plošča je neka osebna izkaznica enega benda. Če se že greš nekaj, pač moraš nekaj dati ljudem oziroma tistim. Vsi vemo, da se zelo malo prodaci delo, da nekega zaslužka oziroma da bi delal zaradi tega ne delamo, pač daš. Da pač tisti ljubitelji tvoje glasbe oziroma tvoje skupine si lahko kupijo, nekaj imajo, nekaj doma, ne. Pa seveda videospoti, ne. Pa videospoti tudi, ne. Si tudi vsi nekaj na veliko branijo, ker so bej finančno kar močen zalogaj, ne. Vi videli, da teh težav nimate, ne. No, ne, nijamo, ne. No, sedi s tem nač na robe Samči, to je čisto redo. Lepo je, da nekateri lahko živite, torej, se najbrž ne živite samo od glasbe, če morate to delati, ne. Se ne bi dali, recimo, če bi zdaj imel priložnost, da bi pustil službo, bi lahko dejansko preživel samo od glasbenega ustvarjanja. Zdaj, če bom čisto odkrit, ne, bom povedal, vseh teh petih, šestih letih, ne, bi lahko, ne.
ampak enostavno nikoli ne veš, kaj se zgodi. Ne? Zakaj bi zdaj nekaj puščal en posel, recimo, ki ga upravljaš, sem zaradi tega, ker bi lahko živel od glasbe. Ne? Potem pa recimo, ne vem, ti v enem letu narata enega hita narediti, ni več nastopil, ni več prihodkov in potem si zopet na začetku. Ne? Tako da zakaj? Dok še mi znese to oziroma obema, Katja ima en posel, s katerim se ukvarja, ja svojega in dok nama to znese skupaj, pač peljamo sporedno. Dokler smo še mladi, pa imamo tudi dosti energije, verjeta, ja. Ne? Ok, sam če povem za sam konec, kam nas lahko povabaš, kje vas bomo lahko kaj videli in predvsem seveda slišali? Ja, zdaj smo tale vikend smo na Štajerskem spet, ne, petek Slovenska Bistrca, sobota Cerkvenjak, naslednji vikend tam proti Ptuju Ormožu. Vsak vikend smo od zuni, vse pa sproti obveščamo na spletni strani www.skater.si pa na Facebook strani. Ne. Kaj pa plani, recimo počitnice, boste šla kam dopusta ali boste preživela jih popolnoma delovno? Lansko leto nisem šel nikamo na dopust, ne, zato ker smo res dejala. Ne. To leto smo rekli, gremo definitivno nekam, ampak se polnijo termini tako, da se bojim, da bo zopet... Je to kar težko, ne? Tudi dejansko je težko reči, ok, zdaj pa en teden recimo bo šel na dopust, pa seveda odpovedvat zadeve, ne? Sigurno, ne, en vikend si pač moramo planirati, takrat nemo nič delova in gremo, ne? Samo zdaj je pa tako, da res v zadnjem tednu, zadnjih 14 dneh se kar polnijo termini, tako da upam, da bomo si našli na kakšen teden ni, da bomo lahko šli kam. Pa vseeno, še nekaj me zanima za sam konec, kako je to med vami glasbeniki? Primer, en vikend se pošel prej in zdaj pride neka čudovita denarna ponudba, bo šel na dopust ali ne? Je dobro, zdaj, če imaš že rezervirano, že plačano, ne bo sigurno šel na dopust, ne. Ja, kaj pa? Je pa tak, kaj bi nas izmel, da si bil v taki situaciji že kdaj? V taki situaciji še nisem bil, ne? Res hotel imeti v vsakem primeru, ne glede na vse. Ne, v taki situaciji še nisem bil, sem bil že v taki situaciji, da sem si mogel točno splanirati, ne, da tisti dan nazaj pridem, ne, ker sem že imel naprej dogovorjene nastope. Ne. V taki situaciji še ni bilo, pa mislim, da če bi šel kam daleč, bi pač odpovedal. Če pa bi šel, mogoče tam tudi na Hrvaško, pa bi se tudi znalo zgoditi, da bi šla tista večer samo na nastop, pa nazaj dol. Ne. Samči, najlepša hvala za obisk, obilo ustvarjalnih seveda pesmi, ti želim še naprej in seveda tudi Kati, super delite naprej in seveda jaz pa že pričakujem kakšen nov video spot, počas, ne? Počasi sem kao, ljudi. Samči, hvala lepa za obisk in lep pozdrav seveda ter varno pot nazaj na Štajerski konc, ne? Hvala. Hvala ti. Ja, tako dragi gledalci, sedaj pa prihaja ena izmed za naše pojme, oziroma za moje osebne pojme, izmed največjih uspešnic, sodeč po ogledih na Golica TV, Bela Roža.